No, takole, mi smo zdaj prišli na Bloški konec in sicer kje točno smo? Mi smo pri Hruškarje, vas Hruškarje, pri Zalar Ivane, pa pri ženi Ivanki. Cajnarska dolina. Ja, Lovska dolina Cajnarje. Jaz tudi stanujem tukaj blize, so samo sosedje skoraj, tukaj gor lune hiše. In medvedi pridijo meni, jaz imam koze. In pridijo meni prav hlejvi, prav hlejvi. Pa ne gnojišče, po dva in tu večkrat sem že opazil v snege in pa tudi kopnem, ki je tako mokro, vse se liki liva zad, je preteptano. Tako da se boji človek skozi, mislim, jaz se ne bojim toliko. Samo kar se tiče pa žena in ostali se pa bojijo. Venjet zvečer, sin stanuje tukaj v te hiši, pa se bojijo zvečer, sem pa kje, je sam zaradi teh medvedov. Zdaj pa sploh ne bojo šli, ki se je tu dogodilo, ta nesreča. A lahko mi povemo, kaj točno se je zgodilo, glede na to, da ste sami povedali, da so mediji govorili in pisali in skratka, marsikaj se je govorilo in slišalo, kaj je dejansko bilo? Vi ste bili zraven, recimo, vaš sin ja, je bil tisti, ki... Dejansko smo, mi smo šli na sprehod, malo za roge, pa za sovnice pogledati, kaj pa sin sovnico du, ker jagren imamo toliko sovnic, vsak za narediti na letu, mislim, vzdržvati. Sovnic in smo šli in slučajno je, smo naleteli na brlog, verjetno brlog, ki ne smo vedeli za tu, ne. Ja. Ampak vi ste bili dejansko samo na sprehodu? Ja, dejansko na sprehodu, pa zdaj tu, se pravim, zdaj to sovnico, pa za roge smo šli pogledati, ne. Kaj se je dogajalo, kako ja. Se je to zgodilo? Ja, medvedka preletela ven, sina za nogo zagrabila, ga povalila, ga udarila, mi je hrbtenico zlomila in potem se valila 20 metrov približno in na pot pala, potem ga pa pestila, pa bežala. Skratka, medvedka je pol pobegnila? Ja, medvedka pobegnila. In kdo jo je iskal, kako, kaj so naredili, kako se je urgiralo? Ja, tisto, mislim, mi smo poklicali rešilca, pa policija je prišla, potem so pa naprej drug, pa druge urgirali. Ja. Zdaj ja. So medvedko menda obstrelili. Kar pomeni, da... Jaz ne vem nič, tu bo so... Streljali so naravno samo... Ja, ker ne, sem ju niti zravene, niti nič. Ja, je zadetali, ne. Ja, je zadetali, nič ne vem, jaz od tega neprej. Jaz sem tu ven, jaz smo se sina rešvali, pa tu pritali za drugega. Vi ste lovec, poznate ja, medvede, veste, poznam. Kako bi morali z medvedi živeti ljudje. Ja. Kaj se dogaja, kako je recimo zdaj v primerjavi z... 10 leti nazaj, kaj se dogaja? Medvedov je več, medvedke imajo več mladičev. Zakaj mislite, da je to? Veste, kako je? Pred 10 leti je bilo teh životje divjadi, medvedov, dosti umenki je zdaj. Zdaj jih je zelo... Prej, pred toliko leti naj nekoli prišel sem, ki jih je bilo malo. Zdaj ki je pa, jih je pa dosti, jih pa že vleče za samo preživetje vasem, da pridijo do hrane. Ker kaj če dobiti hrano? Prva se bo dobil hrano, že dobiti sem pa kakšna mrhovina, če na divjad pogine, tam že dobi, drugače pa se če pa žive, tu pojejo ogromno vsak dan, tu so velike, tu so do 200 kil, 300 kil. Jaz sem ga videl lansko, da mu čez 300 kil, si potem so ga v rakitnici izgod strelili. Ogromnega. Jaz sem vam kaj ne videl, trikrat medveda. Trikrat. Enkrat mi je bil tako blizu, kdo lunga gospoda, pa k ne bil zakričal, sem jo spuškal, sem puškan, če po... Puška veš sem, če ne pomanj, ker sem pravil, jagri grijo lahko, gost imajo puško. Če ste vi znenadli medvedko, nekaj zanimo vinkama, nekaj to, kde bom mladiče imela, puška ne pomanj, ne prav nič. Tu, če jo ustrelite, tako blize, bo vas lihša po uničila. No in sem videl, mi tej dne sem to povedal, trikrat jih, vsako ražjo druzga. No, to kude, pri nas je toliko, da kamer greste, je te živali polno. Tudi ne bežijo. To se pravi, da se dnevno srečujete samo z medvedom? Samo, jaz sem dnevno, če greste le notlo. Jaz sem ogromno tega videl, ker sem hodil, da ste hodil v lovišče, ker sem tudi jagri in ven. No, samo do zdaj ne bilo kašne, da bi me kaj ne pala ali ne vem kaj bilo. Samo dostkrat je pa, se je tudi vana strašno, ne je bila vana, ali je bil vana, ne morem tudi trditi, samo se je tudi vana toliko strašil, da je zarivo tako grozno, da vas kar pretrese. Zdaj je pa tako,
Tisti ljudje, ki se s tem ne srečujejo in s tem ne živijo, se mislijo, da tu ne nič, kot zajci. Veste pa, ni tako. Tu je ena taka divjad, da je zelo nevarna in če ta pride v stik človekam, ne bo več v nekamer. Srečujemo tudi njegov sin, se ki ne bila pala tako dolje, tudi ona, kot je sin, da je bilo nekaj nerovne, ne vem, kako bi se bilo rešilo. Tu je knoja v mamlu, tam, kjer se pala dolje, tam je tudi medvedka petriso, da se je pol umaknila. Drugače se tu se pa ne umakne. Ja. Tu je divjad, taka ogromna, strašna, ki jo vidite. Nekdo krči tu, pa kaj, medved, pa medved. Vsak lahko prebuduje tiste, ki je nekaj notri, v ene pisarne, pa ne vem, kje. Tiste vsak lahko krči, da kaj bo medved. Zakaj pa ne gre kaj v lovišče? Zakaj pa, ki je bilo v Ljubljani, tisti medvedek prišel takrat, je bilo tako halalo, da je bila policija in vse, no, ja. Pa boste tukaj v gozdi, ki ste sama, no pa kaj boste naredili? Nič. Ali pa kakšen, ja, jaz se bom pogošil, šel pa ne drvu. Se pa prej za vami, pa prej gor, kot pa vi. Medved, tu nemate kam vid. Nemate kam vid. Če imate srečo, da se omakne v redi, če pa ne, je pa tako. Evo, to je ta čevl? Ne, to je pa čevl, jakega medvedka. Prelaze. Na tukaj gor. Skratka, obgrizla ga je. Ja. Kdaj ste nazadnje srečali medvedko v tej vasi? Kdo jo je nazadnje videl? No, ali pa mogoče... Včeraj. Včeraj so... Vi ste včeraj srečali? Jaz sem tri dni nazadnje. Včeraj je prijatelj tu klical, je tukaj mi je pretekla začer zraven avta in tekla po ceste. Po ceste zraven avta, pa je vela na avto. Kaj narediti v takem primeru? Ja, čim prej odpeljati se stran. Ja, umrkence. Ja, je pa tudi čisto nekaj normalnega, zdaj tudi ne bojijo se več medvedje. Ne? Ne. Ne vozila, ne avta, ne človeka, ne novenar. Veste, da se ne boji, če prije cesta gre okrog in okrog, pa če pride tukaj lepro v hiši, veste, da se poli, da se res ne boji, no. Se res ne boji. Ja. Vlani se me je lahko kričati, ki vajo, da ne bilo medvedje do njih prišli. Ali pa v pisarni. So varne. Ali pa v pisarni. Pa v stolpencah živijo, ne pa ne deželje. Človek pa tukaj živi med njimi in ni prijazno, ni prijazno. No, pa bi šla vikele noter, če bi tam noter, da bi ljudje mi za noben dan ne bi šlake noter. In tu je vsak, moški so, je moških tudi zelo, zelo dosti, ki se ne upa ugostiti. Tiste, ki pa gre, ima pa zmeraj eno misl, da bo nekaj srečo in ne more biti zmeraj, kar nekaj pripravljen, ali da bo nekam odskočil, ali kaj bo ne. Tu je stresno. Strelat ga še ne smej, vsak me momenti. Pravijo, strelate ga lahko v silo brane. Kaj ga bom pa je v silo brane strelil, če bom jaz se na 4 metre postavil, takrat ga lahko strelam v prsa, pa kaj bom jaz s tem naredil. Boljši, da bežim, pa tudi, ali pa da me potaca, ki me bo tako in tako me bo potacal. Medvedam. Zmanjkuje naravne hrane v narave in, in prostorskega, mislim, prostora, življenjskega prostora. Življenjski prostor je premajhen. Ja, premajhen za medveda v Sloveniji, tele, v teh krajih. Tako je, ne? Ti medvedi, ki so, če jih bi preračunali na celo Slovenijo, bi bilo že preveč. Ne? Živijo pa praktično od Postojne pa tle do Kočeve, na tem medeli. In tu je pa tukaj ogromna koncentracija. Se medvedka nevarna, dokaj so mladiči, dokaj vode mladičeve skozi nevarna. Se pa ima pa druge. Zdaj je pa posebno, ki so majhni mladički, ker medvedka zelo dobra mati, tu moramo vedeti. V nas, zato se v nas, kakšno bo odskočilo pa mladiče pustil, tu pa ne pesti mladičku. Tu pa rajše ne pade, če se nekdo pojavi, neko njene bližine. Vaj se tudi jagre nismo za uniče, tudi medvajdane. Se je lepo tudi medved, samo ne smej biti pa preveliko številčno stanje. Ja, zdaj... Kolikor je preveliko številčno stanje, podare, je nevarno. Je nevarno, ne smej biti. Mi smo zato, se je zelo lep medved in lepo ga je videti. Samo če pa tu na gostu nesiljeno, bo pa nevaren in škodljivo škodalo in tako naprej, da tu ni vzdržno. Ni vzdržno. Tu mora pa nekdo drugi posredvati, ne mi, ko sem predlagamo, oni najbolj podločajo, samo kartlo odločajo in pa tam pa spodbijajo.